preglednica podatkov z imeni in priimki zaposlenih. Na hiter način bi radi v stolpec D združili ime in priimek zaposlenega. Vstopimo v prvo celico in pričnemo s pisanjem imena in priimka prve osebe. Zapis potrdimo z enterom. Nato pričnemo s pisanjem imena in priimka druge osebe. Hitro pa vidimo, da je Excel prepoznal naš vzorec zapisa. Pritisnemo še enkrat Enter in že smo z orodjem bliskovite zapolnitve zapolnili stolpec D z imeni in priimki zaposlenih. Poizkusimo bliskovito zapolniti še stolpec E z začetnicami imena in priimka zaposlenega. Pričnemo zapisom začetnic. Če Excel samodejno ne prepozna vzorca za bliskovito zapolnitev, ukaz najdemo tudi na kartici Podatki v skupini Podatkovna orodja. Prepoznali ga bomo po ikoni strele. In že smo bliskovito zapolnili tudi stolpec E z začetnicami imena in priimka zaposlenih. Če vas zanima še kakšen zanimiv trik iz programa Excel, pa vas vljudno vabimo k obisku našega tečaja Excel za zahtevne uporabnike.